Drage dame in cijenjeni gospodje, na oder prihaja Vedno zabavno. Dame in gospodje, dober večer in lepo pozdravljeni v finalni oddaji šova Glasbeni skaut. Narodno zabavna glasba od nekdaj druži, razveseljuje in povezuje ljudi po celi Sloveniji. In lahko rečemo, da skoraj da ni kraja v Sloveniji, ki ne bi imel vsaj enega narodno zabavnega ansambla. Pa vendar, pot med ljubiteljskim petjem, ljubiteljskim nastopanjem in profesionalno ukvarjati se z glasbo je dolga in naporna. In ravno v ta namen se je televizija Golica, pri kateri lahko redno spremljate dogajanje v narodno-zabavni glasbi, odločila, da med mladimi in neuveljavljenimi ansambli izberejo enega, najboljšega. Hvala vam, dragi moji, ker ste nas spremljali skozi celotno sezono glasbenega skauta. Pot je bila zabavna in pa predvsem tudi malce naporna. Vsi tisti, ki ste nas spremljali, veste, da sem se v družbi že uveljavljenih glasbenih kolegov prevozila po celi Sloveniji. Slovenijo sem tako rekoč prečesala po dolgem in počes. In mimo grede, nihče več, mi nikoli in nikdar ne sme reči, da je Slovenija majhna. Lahko mi rečete, da je lepa. Majhna vsekakor ne. Danes smo se zbrali zaradi sedmih mladih ansamblov, ki so uspeli našo strokovno žirijo prepričati in se iz prvega kroga uvrstiti v drugi krog. Potegujejo se za bogato nagrado, katero bo prejel samo eden izmed njih. Najprej pa prosim, draga publika v studiju, z velikim aplauzom pozdravimo člane naše strokovne žirije. Lepo pozdravljeni, draga žirija. Komik, moderator, voditelj, pevec, režiser. Ja, lahko bi rekli, da kar multipraktik. Vinko, delate mi konkurenco. Vinko Šimek oziroma po domače Jaka Šraufencigar. Dober večer. Glasbenica, tekstopiska, komponistka, zaslužna za ogromno število hitov v narodno-zabavni glasbi, dame in gospodje, Vera Šolinc. In pa Vinko in Vera, brez zamere, ampak zame osebno najlepši član naše strokovne žirije, član zasedbe Gadi, fant, ki mu nikoli ne zmanjka besed, dame in gospodje, Anže Zavrl. Dober večer vsem trem. Pot do odločanja je bila naporna, ampak bili ste striktni in eksaktni. Odločili ste se, kdo gre naprej v drugi krog. Vinko, prvo eno vprašanje za vas. A vi mislite, da se mladi v Sloveniji, sploh vsi te stand-up komiki, sploh zavedajo, da ste vi v bistvu prvi slovenski stand-up komik? Ja, moram reči seveda ne samo prvi, ampak, da bom dovolj skromen, tudi najboljši. In, ja. In to je seveda tisto, kar včasih moje tudi mlajše kolege ali pa seveda tudi nekoliko manj mlajše moti, zato me na nastope, ker oni nastopajo, ne povabijo radi. Ampak takšno življenje. Je pa lepo, da sem seveda tukajle in nocoj zagotovo veljam za favorita, zato sem prišel. Dobrodošli, Vinko, tudi mi smo veseli, da ste nocoj z nami in moram reči, da ste živi dokaz za to, da se dobra roba sama hvali. Ja, res je. Hvala, Vinko. Gospa Vera, a ste vi slučajno kdaj uspeli prešteti vse pesmi, ki ste jih napisali za narodno-zabavno glasbo? Ja, kar nekaj let sem jih štela, no, potem pa sem ugotovila, da to ni ravno najbolj smiselno početje, ker če recimo danes pomislim, naprimer, koliko tekstov sem naredila na leto, potem me je groza, koliko let pravzaprav že pišem in koliko let pravzaprav že imam, tako da ne štejem. Jaz mislim, da vas tega vsekakor ne sme biti groza, ampak morate biti zelo ponosni na to, ampak vsaj približno eno številko bi pa želeli izvedeti, no, da bodo naši gledalci vedeli, resnično, v kakem obsegu govorimo? Ja, po moje, da se bližam številki 2000.
Vera Šulic. Anže, in še zate eno vprašanje, mimo katerega nikakor ne morem. Pred kratkim si postal očka, drugič očka. Ja. A mi daš en nasvet, kako se ob dveh otrokih naspati? Dobro ženo moraš imeti. O, hvala lepa. No, sej. Vse sem si sama kriva, da sploh moškega sprašujem. Ne? Ja, kot da mi bo, vi spite, ne? Grete v drugo sobo in ja, no, tako. Anže zavrl. Trdno spimo. Trdno spite, ja. Hvala lepa. Predlagam, da si še pogledamo, za kakšno nagrado se naši tekmovalci nocoj potegujejo. Založba Zlati zvoki bo zmagovalcu izdala samostojno ploščo. Televizija Golica pa bo posnela 6 vrhunskih videospotov in mu nudila vso medijsko podporo na poti do zvezd. V finalno oddajo se je torej uvrstilo 7 ansamblov. To so ansambel Trio Utrip, ansambel Razpon, ansambel Upanje, ansambel Metri do polnoči, ansambel Lunca, ansambel Murni in ansambel Divja kri. Prav vsi ansambli so morali v prvem krogu najprej prepričati našo strokovno žirijo, ki je v prvem krogu ena in edina odločala o tem, kdo nadaljuje potovanje v drugi krog. Kdo ima tisto nekaj, da si zasluži vstopnico za drugi krog in vstopnico za finale. Strokovna žirija je ocenjevala kakovost in uigranost ansambla, medsebojno povezanost članov, vizualno podobo, skratka vse, kar pač ansambli za show biznis potrebujejo. Le tem 7 ansamblom je uspelo prepričati našo strokovno žirijo in se tako uvrstiti v drugi krog. V drugem krogu so morali ansambli na svojo lastno pesem posneti svoj lastni videospot, po svoji lastni ideji, spisati svoj lasten scenarij, seveda s pomočjo televizije Golica. Med 3 polfinalisti, ki jih boste izbrali vi, dragi gledalci, doma pred televizijskimi ekrani in seveda vi, drago občinstvo, v studiju, s pomočjo telefonskega glasovanja, ki poteka že od 22. decembra, bo naša strokovna žirija enega izločila. In tako bomo dobili 2 superfinalista. Odprli bomo nove glasovalne linije in vi boste tisti, dragi gledalci, draga publika, ki boste potem na koncu odločili, kdo je veliki zmagovalec šova Glasbeni skaut. Kdo je tisti, ki si zasluži bogato nagrado? Seveda pa bomo tudi vas, dragi gledalci, nagradili in sicer po končani oddaji bomo namreč izbrali nekoga, izžrebali nekoga izmed vas, ki bo prejel čisto pravo gotar harmoniko. Vseh 7 ansamblov je seveda nocoj tudi z nami. Čakajo s kolegom Istokom Gartnerjem v Green Roomu, zato, dragi moji, dober večer, lepo pozdravljeni, lep pozdrav Istok tudi tebi in pa prosim, kakšno je vzdušje v Green Roomu? Vzdušje v Green Roomu je nekam zaspalo. Kje smo? Mi smo v cerkvi, smo na Seniku. Dejmo malo lufta, dejmo malo akcije. Super, super. Metri do polnoči, jaz sem navajen, da ležim na Seniku, ne stojim, ko so punce zram, ne. Tako da dejte mi povedati, kak je zdaj na samem začetku, ko se še nič ne ve, kak je občutek. Živčni smo. Imaš kakega klopa, kje? Ne. Nimaš. Ok, Murnički, kaj pa vi, ste tudi tak živčni, ko so metri do polnoči? Ne, nismo tak. Mi smo se kar tule malo zleknali, tak da. Bomo gledali, poslušali, pa ne bomo nad živčni. Ja, se na Seniku treba ležati, ne? Ja, okej. Okej. Torej, dame in gospodje, Rebeka, tebi predajam nazaj besedo. Povej nam malo o drugem krogu in pa ne pozabiti zavrteti vseh 7 videospotov. Če ti isto tako rečeš, potem seveda tvoja želja, moj ukaz. Ja, kot smo vam že omenili, v drugem krogu so naši tekmovalci, naši ansambli morali na svojo lastno pesem posneti svoj lasten videospot, zrežirati, napisati idejo oziroma prvo ustvariti idejo, napisati scenarij in tako dalje. Večina njih oziroma
da nismo skromni, skoraj vsi so se v tej vlogi znašli prvič. In moramo priznati, da so se odrezali naravnost odlično. Bilo je sicer veliko ponavljanj, ampak še več smeha. Da si osvežimo spomin, kako je vse skupaj izgledalo oziroma kakšne videospote so ustvarili, predlagam, da si pogledamo kolaž njihovih videospotov. Sotriče, sprašujem se kdaj, v srci sem zapisal tvoj zlati sijaj. Ti moja si sreča in moj si zaklad, moj žarek si sonca na vsako pomlad. Odnikaj že s tabo se dan lepši zdi, na smeh tvoj čarobno miga razvedri. Odnikaj že ti mi pominiš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Štajerske. Staro mesto je doma, ki po kurem tu ga vse pozna. Tam, kjer Dravsko polje zlato končuje se v prelepe haloze. Naša pesem je doma, blizu tuja, ki ga vsak pozna. Ostaniva zavidno tu, predraga moja diklica. Poiščiva kotiči strid, kjer bova srečo sanjala. Pozabil bom nekoč se tisto, kar hudo bilo je kdaj. Le tebe ne, domači lepi kraj. Če rad bi, da gre tvoja bom, nikar grdu ne glej. In vidno, ko me sričaš, zapeljivo se mi smej. Naj usta, ko sem s tabo, se v nasmeh raztignejo. Boš moral nasmejati me, da boš to zaslužil si. Saj od vseh ličil najbolj pristaja mi na smeh. In najbolj srečna sem, ko si je sonce v očih. Na smeh ne gri nikoli iz mode, ne dela ne gorja in ne škode. Z nasmehom na obrazu boš mogoče moj postal. Nasmeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Trenutno lep pozdrav nazaj, seveda trenutno se nahajam ob režiserju Janu Predanu Zoranu. Zvonarju. Zvonarju. A ja, zvonarju. Vidiš, jaz sem bila v tisti, jaz sem bila v besedi predan, da si predan, si rekel svojemu poslu, ne? Ja, sem pa predan. Se upravičujem, Jan. Ni problem. Jan je namreč režiser in Jan, ti si tisti, ki vedno komandira, piše scenarije. V bistvu si tisti, ki
Ja, dejansko, komandiraš ljudi na snemanjih, kaj morajo delati. Tokrat pa je bila situacija obrnjena. Ti si dobil scenarij in tebe so komandirali, na kakšen način moraš delati ti. Kako si se znašel v tej vlogi? To je bilo verjetno za moški ego kar naporno, a ne? Jaz moram priznati, da je meni je bilo zelo, zelo prijetno, da smo sodelovali kot ekipa, vsi, z vsemi ansambli in vsak ansambl je nekaj pripomogel. Torej, njihove ideje so bile meni pač zelo zanimive in sem jih jaz pretvoril v sliko. Skupaj smo ustvarili res čudovite izdelke, kljub zelo napetim situacijam, naprimer z Lunco smo snemali v času, ko je bil oranžni alarm po celi Sloveniji zaradi vročine in je bilo res izjemno vroče, ampak smo s timskim delom skupaj uspeli. Tako da jaz ne bi rekel, da je kdo koga komandiral, ker smo bili ena super velika klapa. Ja, oprosti, ampak a je tudi pevka od Lunca, ki je jamrala, ali ste sam moški jamrali in ta oranžen alarm imeli v malih možganih? Mislim, da smo vsi jamrali, imeli smo tudi sončno kremo in dosti vode, tako da je vse minilo, vse lepo. Me veseli. Ja, Jan, samo še zadnje vprašanje, a imaš kakšnega svojega favorita? Imam favorita in moj favorit, kar se tiče mojega vizualnega, torej to, kar sem pripomogel vizualno, jaz lahko zatrdim, da sem najbolj zadovoljen z upanjem in z... In tudi zemurni, kar se tiče zgodbe, ampak kot pravim, vsi smo ustvarili čudovite izdelke, tako da je res težko reči. Hvala. Hvala lepa, Jan. Res ste ustvarili čudovite izdelke, tako da čestitke tebi, čestitke celotni produkcijski ekipi in pa seveda vsem ansamblom, ki so spisali tako čudovite scenarije. Zdaj pa si poglejmo še drugi del kolaža drugih videospotov. Struna bil na tvoji bi kitari, kljuka bil na tvoji bi omari, samo da bi dotikala se me, toplino tvojo rad bi čutil le. Po noči spremenil bi se v blazino in pri večerju najbolj sladko vino, da tvoje ustnice začutil bi in prebojil s poljubi vročini. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrepenim, če me rada imaš, res lahko se mi predaš. Tvoj dotik si želim, kdaj lahko ga dobim, veš srce si božala mi davno že. Men se zdi, da me na piki majo, vsakokrat mi frulco biha hrajo, ker naj sami si na njo igrajo, men pa bolj leži praj do marca. Pritek nam smo vsi vesele sorte, naša bo narezala klobase, jaz pa dal kanisterja bočka. Zutro mi je odšla v neznano, jaz svojo ponovil bi spit, jo iščem od takrat predano, ko ne bi prišel naslit. Takrat mi dala ni naslova, številke svoje tudi ne, dokler se srečala ne bova, nestrpno moj bo v srci. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za solze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tamo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklica bi te lahko. Takole, kot ste lahko videli,
je vseh 7 ansamblov nocoj z nami v Green Roomu. In seveda ne bodo čakali samo rezultate vaših glasovanj, ampak se nam bodo uživo tukaj na našem odru predstavili seveda vsak za svojo lastno pesmijo. Ampak še pred tem pa predlagam, da pogledamo, kakšni so trenutni rezultati glasovanja, ki poteka že od 22. decembra. Torej, trenutni vrstni red glasovanja. Na prvem mestu Murni, na drugem mestu Metri do polnoči, na tretjem mestu Upanje, potem Trio Utrip, Divja kri, Razpon in Lunca. Ampak, seveda, dragi moji, to je samo trenutni vrstni red. Vse se lahko do konca oddaje seveda še spremeni. Pokukajmo malce v Green Room k Iztoku. Iztok, prosim, da jih preveriš, kakšno je vzdušje trenutno ob trenutnih rezultatih. Ja, Rebeka, zdaj eni so veseli, eni so malo žalostni. Metri do polnoči, vi ste druge, ne? Ko se je zgodil? Zakaj niste prve? Kaj je na robe? Kaj se dogaja? Kaj je šlo na robe? Ti nisi glasoval. Ne. Jaz sem za njo sem glasoval, za vaje dve pa nisem, ne? Ja, Murni, vi ste pa prvi, ne? Jo, stari! Predstavljaj si, kaj če bo to do konca tako? Kaj če bo te zmagal? Ja, upajmo, da bo, ne? Zdaj, če ne boš dal svojega glasa za Metri do polnoči, potem nimamo šans. Zakaj sem jaz vsega kriv, ne? Publika, dajte malo še meni zaploska zdaj, ne sam njim, no, kaj je zdaj to, alo? Jo, samo tule malo še, da grem do Lunce. Na kjerem mestu ste vi? Ja, to pa ne vemo. Nekje proti konc bolj, ne? Kaj, spodolažim, Alana, prid, Alana, prid. Ja, na boga si, demo vsi, Mogoče bo pa bolj špol, veš, ja. Nač, Rebeka, predajam ti besedo in čas je, da se vsi tele, ki tule sedijo, predstavijo na odru, ko mi čakam. Res je, Iztok. Vidim, da izkoristiš čisto vsako priložnost. Ja, tipični moški, kako pa drugače. Vseh 7 ansamblov se bo seveda nocoj, kot smo vam obljubili, tukaj na našem odru uživo predstavilo za svojo lastno pesmijo. In vi ste tisti, ki boste odločili, kateri trije ansambli si zaslužijo vstop v polfinale. Strokovna žirija bo potem, kot smo že povedali, enega izmed njih izločila. Odprli bomo nove telefonske linije in seveda vi boste tisti, ki boste na koncu določili zmagovalca. Predno pa si pogledamo vse naše nastope z njihovimi lastnimi pesmimi, pa seveda malce predaha, malce sprehoda med prodajne police. Dobrodošli nazaj, drage dame in gospodje, v finalni oddaji šova Glasbeni skaut. Nocoj bomo izvedeli, kdo je veliki zmagovalec Glasbenega skauta in kdo od 7 ansamblov bo zasijal na nebu slovenske narodno-zabavne glasbe. Kot prvi se nam bo nocoj predstavil ansambel Trio Utrip, ki skupaj igra že 2 leti. Sestavljajo ga 20-letna pevka Eva, ki že od 7. leta igra klavir, pri 12. pa je začela igrati tudi diatonično harmoniko. 21-letni Mitja, ki se z glasbo ukvarja že 5 let in je v triju kitarist in vokalist, igra tudi diatonično harmoniko. Ker je po poklicu lesar, si je harmoniko izdelal kar sam. In pa 19-letni Andraž, ki igra harmoniko, poleg tega pa študira gradbeništvo, za katerega pravi, da ga veseli skoraj isto kot glasba. Poglejmo si nekaj utrinkov iz snemanja videospota Trija v tri. Thank you.
Vsi, ki imate naš trip, glasujte za nas. Trio Trip zase pravijo, da z dobro glasbo poskrbijo za živahno vzdušje. Tako na porokah, rojstnih dnevih, obletnicah in če ima kdo kakšno pretirano željo, seveda tudi na ločitvah. Dame in gospodje, nocoj uživo, samo za vas, Trio Trip! Kdo rad v življenju nekaj rad ima, vsak rad se na svojo pot poda. Mi imamo radi glasbo iz srca, naš utrip se po njej pozna. Vsak dora bi drugemu saj nekaj dal, vsak dora dobre bi ljudi spoznal. Mi odkrivamo naš svet si s pesmijo, naš utrip zvezanje le z njo. Bije za vse vas melodije, naj vas božajo vaš čas. Naš utrip le za vas živi, da živeli lepše bi prav si. Ustavil hitri bi korak, vsak korak je v družbi veseljak. Mi prinašamo vam kanček svojih sanj, naš utrip je odprta dlan. Naš utrip bije za vse vas melodije, naj vas božajo vaš čas. Naš utrip le za vas živi, da živeli lepše bi prav si. Naš utrip le za vas živi, da živeli lepše bi prav si. Za nami je prvi nastop ansambla Trio Trip. Draga žirija, čas je, da podate malce svojega mnenja. A se vam je kaj zvišal utrip, Vinko? Jaz moram reči, da je seveda bila melodija in pa besedilo takšna, ki mu verjameš in seveda tudi izvedba. In da te poboža. In to je seveda namen, še posebej v teh časih, ko običajno gledamo na vseh mogočih televizijah ali pa poslušamo radio ali pa prebiramo v časopisih, nekaj takega, kar skratka slabo vpliva na nas negativno. Ti so bili izredno pozitivni, kot seveda
tudi vsi ostali, kajti spremljajmo vse te ansamble od vsega začetka. In to je pozitivno in to je pohvala TV Golici in bravo, bravo tudi za vas. Hvala lepa, Vinko. Nadaljujemo naprej. Vera, kako se je vam zdelo? Trio Trip, vi ste živi dokaz, kako zelo je lahko kritika koristna, če se pravilno razume. In v predtekmovanju smo vam učitali, da ste brez basa. Prišli ste namreč v trio brez basa, midi bas je bil, ne? In smo vam priporočili, da najdete četrtega člana. Vi ste pa stvar rešili drugače. Eva se je naučila igrati na bas in Eva čestitam, ker pet pa bas igrati ob enem res ni preprosto. Poleg tega pa ste me izredno navdušili z videospotom iz enega zanimivega razloga, namreč prihajam z kmetije in naš prvi traktor je bil poleg Paskvalja Varholovski. Krasno. Traktor je torej naredil prav poseben vtis na Vero. Anže, prosim, kakšno je pa tvoje mnenje? Kako jaz se bom mogoče ponavljal že od začetka, pač prvo, kar sem poslušal in to mi je bilo izredno všeč, kako pevka in pevec, kitara, bas kitara, lepo pašeta skupaj, glasovnosta ena in to mi je bilo pač najbolj všeč in to podarjam. Super. Hvala lepa, hvala naši strokovni žiriji. Če pa je bil ansambel Trio Utrip seveda všeč tudi vam, potem pod nujno telefone v roke in glasovati za njih. Za ansambel Trio Utrip torej glasujete tako, da vtipkate zvezdica 383, zvezdica 10, lojtra in kliči. Preko stacionarnega telefona pokličete na številko 090 55 10. SMS uporabniki pa posredujete SMS s ključno besedo Scout 10 na telefonsko številko 3131. Hvala lepa ansamblu Trio Trip! Naslednji, kot drugi, se nam bo nocoj predstavil ansambel Razpon. Štirje simpatični fantje, ki skupaj ustvarjajo že 4 leta. Ansambel Razpon sestavljajo 22-letni Sandi, ki se z glasbo ukvarja že 10 let, igra harmoniko in je mladi, novopečeni očka. 21-letni njegov brat Grega, ki ga je Sandi tudi navdušil za glasbo. Igra kontrabas, bas kitaro in poje. V prostem času pa se rad ukvarja tudi s konji. 18-letni Tomi, ki v ansamblu igra kitaro in električno kitaro, pa tudi poje. Drugače pa je dijak. Ter 20-letni Denis, ki se je na novo pridružil ansamblu. V ansamblu igra bobne in poje prvi bas. Poglejmo si, kako je izgledalo njihovo snemanje videospota. Če hočete novo energijo in nove obraze na slovenski sceni, glasujte za Razpon! Ansambel Razpon prihajajo iz občine Kidričevo, natančneje iz Apač. Obstajajo od novembra leta 2012 ter izvajajo tako narodno zabavno kot zabavno glasbo. Danes v živo z visokim razponom, dame in gospodje, svojo lastno pesmijo, tukaj samo za vas. Ansambel Razpon! Se prebuja, pomislim na te, ko sonce pa sije, v meni zavre. Presličen, da teme v življenju ima in prav vsak trenutek se zdi, kot ti sam. Drtim v srce, sreče, sprašujem se kaj.
srce sem zapisal tvoj zlati sijaj. Ti moja si sreča in moj si zaklad, moj žarek si sonca na vsako pomlad. Od nekdaj že s tabo se da lepši zdi, nasmeh tvoj čarobno mi ga razvedri. Od nekdaj že ti mi pomeniš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Vrtim v sreče, sprašujem se kdaj, srce sem zapisal tvoj zlati sijaj. Ti moja si sreča in moj si zaklad, moj žarek si sonca na vsako pomlad. Od nekdaj že s tabo se dan lepši zdi, na smeh tvoj čarobno mi ga razvedri. Od nekdaj že ti mi pomeniš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Že ti mi pominiš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Le s tabo življenje za me najlepše je. To je bil ansambel Razpon. Draga žirija, Anže, bomo začeli pri tebi. Kako se ti je zdelo, kakšen razpon imajo fantje? Razpon odličen, kar se tiče inštrumentala, že od vsega začetka sem navdušen. Energija na odru in to se tudi vidi taka, jaz rečem, žmohtna. Žmohtna ta prava energija, super fantje. Žmohtni fantje torej. Hvala, Anže, Vera. Jo, vsi, ki imamo ansamble, vemo, kakšna velika težava je lahko kadrovska menjava. Kljub temu, da ste jo vi doživeli, ste odlično naredili, nad slabše ne zvenite, mogoče še boljše, res čestitam. To ni bilo preprosto, sigurno. Poleg tega bi pa še izpostavila, da ste si sami napisali melodijo in besedilo za novo skladbo in jaz iskreno mislim, da vas čaka zelo svetla prihodnost. Hvala lepa, Vera. Kot je rekla Vera, sprememba ni vedno nujno, da je slaba. Hvala lepa in gremo naprej. Vinko, še vaš komentar, prosim. Ja, jaz sem, moram reči, v prvi vrsti navdušen nad rdečimi srajčkami, a ne? Rdečimi srajčkami, lahko bi rekel nekdo, da so sponzori strici iz Murgl, ne, ampak ne. Ne, nekaj drugega je. Ti so mladi poletik in srcu in imenitno je gledati mlade fante, ki se odločajo za slovensko narodno zabavno glasbo, ki ne podležejo nekemu vtisu onkraj meje, ampak imajo v srcu to slovensko dušo in seveda najvažnejše je, da tistim, ki stojijo pred teboj, verjameš. In tudi njim sem verjel in seveda kar tako naprej, mislim, da ste dovolj mladi, da bo ta razpon še rasel v višave. Čestitam. Hvala lepa naši strokovni žiriji. Vsekakor lepa istočnica zame.
Če jim verjamete, dragi gledalci, tudi vi, potem hitro telefone v roke in glasujte. Za ansambel Razpon glasujete tako, da vtipkate številko zvezdica 383 zvezdica 11 Lojtra in kliči. Preko stacionarnih telefonov glasujete na 090-55-11. In SMS uporabniki pošljete SMS s ključno besedo Scout 11 na telefonsko številko 3131. Hvala lepa ansamblu Razpon. Mi pa nadaljujemo. Naslednji so nocoj z nami ansambel Upanje. Mlada tričlanska fantovska zasedba, ki prihaja iz okolice Ptuja, natančneje iz vasi Zagojiči. Ansambel Upanje sestavljajo 20-letni Niko, ki igra diatonično harmoniko, klaviature in poje. Po poklicu pa je lesar in si želi sam izdelovati pohištvo. 18-letni Žiga, ki igra bas kitaro, bariton in poje, poleg glasbe pa se ukvarja z športom, predvsem s smučanjem. Ter 18-letni Klemen, ki igra ritem kitaro in električno kitaro, pa tudi poje. Je samouk na kitari, ki rad pomaga na domači kmetiji in obiskuje tudi kmetijsko šolo. Poglejmo, kako je izgledalo njihovo snemanje videospota. Če smo vaše upanje in če verjamete v nas, glasujte za nas! Ansambel Upanje so o sebi povedali, poznamo se že iz otroštva, saj smo sosedje in tudi dobri prijatelji. In nismo vedeli, da bomo čez nekaj let skupaj godli, peli in razveseljevali ljudi. Ansambel si je ime Upanje zadal, saj trdno upajo v njihov uspeh in to, da bi jih čim več ljudi sprejelo za svoje. Upamo seveda tudi mi, da bo temu tako. Uživo nocoj na našem odru, dame in gospodje, ansambel Upanje. Ob obrižju stare drave, v naročju naše lipe štajerske. Staro mesto je doma, ki pokuren tu ga vsak pozna. Tam, kjer dravsko polje zna, se prelipe haloze. Našo mislim je doma iz Ptuja, ki ga vsak pozna. Ostaniva zavidno tu predraga moja tiklica. Poišiva kotiče skrit, kjer bova srečo sanjala. Pozabil bom nekor se tisto, kar hudo bilo je kdaj. Le tebe ne domači lepi je roka štajerska, vinska trta ditkova, pa bogato je obložena. Ostaniva zavidno tu predraga moja tiglica. Poišiva kotiče skrit, kjer bova srečo sanjala. Pozabil bom nekor se tisto, kar hudo bilo je kdaj. Lepi kraj. Za
bilo je kdaj, le tebe ne, domači lepi kraj. Za nami je nastop ansambla Upanje. Draga žirija, a mislite, da je kaj upanja za te fante, Vera? O, te fante imajo pa kar dost potencijala, moram reči. Ne vem, a je to zato, ker ste skupaj odraščali, ampak res imate izredno usklajen tekoč ritm, krasno, vse vam štima. Ne vem, pravzaprav sploh ni kaj dodati. Vera je ostala brez besed, da vidimo, če bo tudi Vinko. Ja, pravzaprav ta spot je imeniten, ne, kaže nekaj generacij in glede na to, da prihajajo torej iz okolice Ptuja, kjer je vendarle nastajala slovenska narodno-zabavna glasba, kjer se vsako leto odvija najstarejši festival narodno-zabavne glasbe in kjer je bil seveda nekoč v tistih prejšnjih letih minoritski samostan kar premajhen za vse, ki bi so hoteli ogledati si to v živo in tam se je kalilo veliko, veliko seveda imenitnih ansamblov. Zato verjamem seveda tudi temu upanju in upanje umre zadnje in če ste gledali film Jamesa Bonda, potem veste, da James Bond na koncu vedno zmaga. Hvala lepa, Vinku. Anže? Malo bom pokopiral Vero, ampak le zato, da še enkrat poudarim, ker se res strinjam to, da se nekdo dobro razume na odru, da ste prijatelji, se kaže tudi v glasbi in to je zihar pa upanju. Ritem, vse tako fajn zveni, super fantje. Anže, jaz te razumem. Ti kar kopiraj. Dva mala otroka, ti kar kopiraj, vidiš, jaz pa berem, tako da mi dva sva na isti valovni. Hvala lepa naši strokovni žiriji. Seveda, če verjamete v ansambel Upanje, tudi vi, dragi gledalci, doma pred televizijskimi ekrani ali vi, drago občinstvo, tukaj v studiju, potem utipkajte telefonsko številko zvezdica 383 zvezdica 12 lojtra in pritisnete kliči. Preko stacionarnih telefonov kličete 090-5512 ali pa pošljete SMS sporočilo z besedo Scout 12 na telefonsko številko 3131. Hvala lepa ansamblu Upanje! Tako. Trije ansambli so se predstavili za svojimi lastnimi pesmimi tukaj na našem odru. Zdaj pa je čas, da se malce preselimo v Green Room, da vidimo Iztok, kaj dogaja pri vas. Ja, če dali bolj napeto, če dali bolj... Ma kaj napeto? Pa kaj ste umrli vsi, ali kaj? Pa dejte malo življenja od sebe, no! Pa to ne moreš verjeti. Mitja iz 3-3, dej vstanti malo, priti malo do mene, ne? Ti si enako oblečen kot jaz. Ne, ti si isto oblečen kot jaz. Noben ne ve, kdo je kdo. Ti si prej videl, kako smo mi oblečeni in se še isto oblečili, ne? Nekaj tazga, ja. Mitja, daj mi povej, kjeri so vaši največji konkurenti po tvoje. Pa lej, se čak lepo pogledaš, vidiš kar vse konkurente. Jaz mislim, da smo vsi, imamo iste šanse in vsi smo na istem, tako da karkoli pa bo, itak vem, da bo na konc, tako da bo prav za vse. Daj, drugi se drugače oblečili. Sandi, lej, prej smo čuli pohvale za tebe gor, pa kaj si tako bled, Sandi, te strah, kaj si tako bled? Ta od maske. Maske, dej spi malo, Sandi, na, tule imaš en deci ga ruknega. Dejmo aplauz za Sandija, da malo treme zgubi. Jo, ruknega malo, Sandi. Kaj pa ti misliš, kjeri so vam najbolj nevarni? Vsi. Ja, dober je, pa ne bo tako, ne. Dober je, Sandi, pi, Sandi, sam pi, se mama ne gleda. Ok, torej, mislim pa, da Rebeka, moja draga, metri do polnoči že srbijo pete, tako da jaz jih vabim na odr in ne pokažejo, kaj znajo. Res je isto, končno smo dočekali tudi žensko zasedbo. Treh sester, ki so si nadele naziv metri do polnoči. To je tričlanska dekliška zasedba, ki prihaja iz Brega pri Slovenskih Konicah. Ansambel pa sestavljajo. 21-letna Veronika, ki igra harmoniko in ima željo delati z otroci. Mimo grede, Veronika, midva z Anžetom te vabiva, da vadiš pri naju doma. Ne? Anže, a bi imel kaj proti? Ne, danes pri meni, jutri pri tebi. Tako, ne? Jaz sem zdaj. Tako, evo, Veronika, smo že našli posel zate. Naslednja je 18-letna Mihaela, ki igra bas, kitaro in poje, prosti čas pa rada preživlja v naravi in dobri družbi. Ter
18-letna sestra dvojčica Katja, ki igra kitaro, poje ter si želi imeti lastno kmetijo, s katero bi se preživljala. To pa mislim, da je res lepo slišati. Poglejmo si, kako je izgledalo njihovo snemanje videospota. Se radi smejite? Glasujte za nas! In smejali se bomo skupaj! Metri do polnoči. Vedno so na vseh nastopih oblečene v tirolsko narodno nošo. O sebi pa so povedale, da je v naši družbi vedno veselo, nasmejano in lušno. Pridružite se nam. Pridružili smo se vam, dame in gospodje, na našem odru Metri do polnoči. Če rad bi, da te tvoja bo, kar grdu ne glej. In vidno, ko me sreča, zapeljivo se mi smej. Naj usta, ko sem s tabo, se v nasmeh raztegnejo. Saj vem, da kada smeje se, ti z mano je lepo. Če rad bi kdaj zaspal v moji mali sobici, boš moral nasmejati me, da boš tu zaslužil si. Zdaj od vseh ličil najbolj pristaja mi nasmeh in najbolj srečna sem, ko si je sonce v oči. Nasmeh ne gre nikoli iz mode, ne bila ne, gorja in ne škode. Z nasmehom na obrazu boš mogoče moj postav. Nasmeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Če dan je siv in zamegljen, priviskaj nasmejan. In če obraz razjasnil boš, nikdar ne bo zaman. Le kadar smeješ se na glas, pokaži mi zobi. In da močno me rad imaš, povej mi le smeji. Nasmeh ne gre nikoli iz mode, ne dila ne, gorja in ne škode. Z nasmehom na obrazu boš mogoče moj postav. Nasmeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Juhej! Energična dekleta, Metri do polnoči. Draga žirija, pa kaj mislite, kaj se zgodi z dekleti po polnoči, Vinko? Ja, veš kaj, pri mojih letih to zelo dobro vem, ne? Ti tudi, ne? Ne, prosim. Ja. Ampak punce so lušne, ne? In verjamem, da seveda navdušujejo, kjerkoli igrajo. Zanimiv spot je bil, še posebej tisti v kopalkah je bil dosti glasbeno. Vam je bil všeč, ne? Tisti je bil zelo muzikaličen. In, ja... Ja. Tako da, samo tisti fanti so bili bolj, veš, to je generacija, ki se ne znajde. Ti so samo trije skup stali in gledali. Nihče se ni ničesar spomnil. Se pravi, ampak... namig za dekleta. Naslednjič, ko snemajo spot, povabijo. Ja, tako. Šraufencigerja. Res je, ja.
Bravo, bravo, evo, punce se strinjajo. Lušno, kot pravim, vse to, vsi ti spoti, vsi ti nastopi, ki jih se letu doživljamo, so pozitivni in to dobro vpliva na dušo in srce. In meni je všeč, prav dobro se počutim, ko si te prelepe melodije podajajo roke, ko smo v dobri družbi tehle pozitivnih muzikantov. In, hvala, Vinko. Tudi naj se ta scout še nadaljuje. Tudi mi se odlično počutimo v vaši družbi. Gospa Vera, kako pa vi? Ste vetri, ste en slab energije, ki smo je bili mi zdaj deležni. Jaz sem zelo ponosna, ker ste pač punce in jaz pravim ženske skupine. To je to, pokažemo fantoma, ne? Da tu... Vi ste dokaz, da tudi punce zmoremo. Torej, poleg tega pa je prav zanimivo gledati, vidi se krini voda, vidi se, da ste v žlahti, ker imaš... Koliko vas gleda, ima človek občutek, da se sploh ni treba nič pogovarjati, ampak vi kar že veste, kaj bo druga naredila. Ne? In to je dobra pot, samo na vzgor. Hvala lepa, Vera in Anže. Jaz sem se zagledal predvsem v nasmehe in sem prepričan, da po polnoči pri njih ostane nasmeh. Tak fajn ste naredili, se mi zdi, svoj karakter dal v to skladbo, da je še bolj pomenljiva, tako da prav simpatično se skupaj. Super. Hvala lepa in pa čestitke seveda njihovi mami, glede na to, da je tako majhna razlika, ko so bila otroci, je morala imeti kar pestro verjetno. Ne? Zdaj, to, zdaj razumeš. Ja, ne? Jaz razumem, pa ti tudi. V tem, ja, tako, v tem obdobju posebej. Hvala lepa. Torej, dragi gledalci, cenjene gledalke, če želite oddati svoj glas za ansambel Metri do polnoči, potem vtipkajte zvezdica 383 zvezdica 13 lojtra in pritisnite kliči. Preko stacionarnih telefonov pokličete 090 5513. In pa SMS uporabniki pošljete besedo Scout 13 na številko 3131. Hvala lepa, Metri do polnoči. In seveda nadaljujemo. Naslednja je z nami petčlanska zasedba, imenovana ansambel Lunca, ki prihaja iz Dramelj. Ansambel Lunco pa sestavljajo 21-letna pevka Ana, ki je pri petih pričela igrati violino, sedaj pa obiskuje ure klasičnega petja in študira pravo. 20-letni Alen, ki igra harmoniko in poje, harmoniko se je začel učiti pri 7 letih. 21-letni Luka, ki igra bas, kitaro in poje, kitara je njegova ljubezen na prvo struno, želi pa si postati glasbeni kritik. 22-letni Miha, ki igra kitaro in je zelo navezan na dom in družino, želi pa imeti tudi vikend na morju. Miha! Tudi jaz. In pa 22-letni Žiga, ki poje, zadolžen pa je tudi za pisanje melodij in pisanje tekstov. Poglejmo, kako je potekalo njihovo snemanje njihovega videospota. Ansambel Lunca je torej narodno-zabavni ansambel, ki prihaja iz Dramelj. Združuje nas ljubezen do naših korenin, na katere prepogostokrat pozabljamo. Pravijo, da kdor poje, zlo ne misli in mi se zagotovo strinjamo z njimi. Nocoj na našem odru uživo za svojo lastno pesmijo Ansambel Lunca. Bil na tvoji kitari, ljubo bil na tvoji biomari. Samo da bi dotikala se me, dobrino tvojo rad bi čutil le.
Po noči spremenil bi se blazino in pri večerju najbolj sladko vino. Za tvoje ustice začutil bi in preboju spolju bi vroči. Tvoj dotik si želim, viš po njem hrebenim. Če me rada imaš, pristaku se mi predaš. Tvoj dotik si želim, kdaj lahko ga dobim. Pri srci si božala mi davno že. Zobna bi krtačka, naročil pojem dolgo ta kamačka. Samo da bi dotikala se me, viš diklica močno prilačiš me. Po prazniku bi zmešal se spremino, po nebu za tebi razlil modrino. In sončni žarek tebi bi poslal, se s tvojim licem nežno poigral. Tvoj dotik si želim, niš po njem hrebenim. Če me rada imaš, mis lahko se mi predaš. Tvoj dotik si želim, daj lahko ga dobim. Pri srci si božala mi davno že. Srci si božala mi davno že. Pri srci si božala mi davno že. Ansambel Lunca, za nami je nastop petega ansambla. Spoštovana žirija, a vas je kaj Lunca nosila, ko ste takole poslušali Lunco? Pa bomo predali besedo prvo Veri. Ja, mene je kar dobro pograbila tale Lunca. Kot smo že od vas vajeni, lepo, tekoče, usklajeno, krasno. Danes še dodano vredno smo slišali še tvoj vokal. Lepo, čestitam, krasna, odprta štima. Sami ste napisali skladnico, ti si jo napisal, ne? Tudi čestitam, kar naprej po taki poti. Zelo lepo. Hvala, Vera. Lepo je slišati take pozitivne komentarje. Vinko, bodo tudi vaši takšni? Ja, zagotovo je to še ena pesem, ki mi je bila všeč. Všeč mi je seveda tudi pevka Ana. Verjamem, verjamem. In recimo preverjal sem svoj vid in ugotavljam, da še vedno dobro vidim. Tako da tudi prozorno obleko sem opazil. Ja. Vinko, prosim, da pazljivo s komentarji, kaj ti Ana študira pravo. To ste slišali, ne? Sem slišal, ja, to me je malo skrbilo. Zaradi tega sem zelo izbiral stavek, ki ga bom povedal. Ne? Dobro, ste ga izbrali. Ja. Lepo, to so itak preverjen ansambl. Lepo, da so se udeležili tega leskauta in seveda verjamem, da njihova pot gre samo še navzgor. Hvala, Vinku. In pa Anže, prosim še za tvoj komentar. Vse tudi pohvale, ti opazil morda prozorno obleko? Vse sem opazil, ampak vse pohvale sta že mi vzela. Lahko kopiram? Lahko. Super, v glavnem pohvaljeni. Kaj bi še dodal? Mogoče krivično do Luke, da je tokle stranka si tudi želi dotikov, ne? Tako da si v prednosti. Super, fantje in punca. Krasno. Hvala lepa naši strokovni žiriji. Če so seveda prepričali tudi vas, dragi gledalci, pa lahko glasujete za njih. Za ansambel Lunca glasujete tako, da vtipkate zvezdico 383 zvezdico 14 lojtro in pritisnete kliči. Preko stacionarnih telefonov vtipkate 090 5514 ali pošljete SMS sporočilo z besedo Scout 14 na telefonsko številko 3131. Ansambel Lunca! Tako, kot sem že omenila, peti ansambel je bil tole in mislim, da je čas, da spet pogledamo, če je kaj novega slučajno v Green Roomu. Istok!
Ja, Rebeka, vsakič je kaj bolj novega, ne, in tule bi temle metri do polnoči. Šimek je rekel, da bo prišel k vam noter v bazen, ko bote snemale spot, če crknemo, dajte baterije, vsak slučaj, ne, evo, izvolite. Punce, še nekaj, ne. kjer je po vaše vaš največji tekmec? Pa kaj to sprašuješ? Vsi smo isto enako vredni, pa vsi lahko zmagamo ali pa zgubimo. S tem stavkom bi volitve dobila lahko. Kaj pa ti? Povej mi, koga se pa najbolj bojite, resno? Koga se najbolj bojite? Od ansamblov ali žirije? Od ansamblov, od ansamblov. Vseh. Vseh. Ja, dober. Dajte aplauz za tole punco, ko se vseh boji. Ja. Upanje! Za koga? Na zdravje, upanje, za koga pa vi navijate danes? Za vse. Oni za vse, oni pa, zdaj se pa zresimo, enega si izber, za koga navijate, evo. Tako so že punce rekle, vsi smo enakovredni, borba bo težka, tako da gledalci pa bodo odločili, kdo je najboljši. Dobro. Draga Rebeka in dragi gledalci, če vas zanima, kaj na odru zmorejo murni, tu je en mali murnček, lej ga, Jezus Kristus, poglej ga, na pazi ga, da ga ne ubijemo. Ja, dajmo aplauz za murne, že na odru. Hvala, Istok, hvala tudi tebi. Mislim, da boš, še imaš čas, da do konca oddaje naštudiraš še kakšno drugo vprašanje kot to, za koga navijajo. Seveda navija vsak samo zase. Hvala lepa. Nadaljujemo in sicer. Naslednji so z nami, kot je že Istok povedal, ansambel Murni, štiričlanska fantovska zasedba, v kateri sta dva brata in dve Mihi. 22-letni Elvis, ki igra harmoniko in poje, poleg glasbe pa uživa pri delu na domači ekološki kmetiji. Njegov 20-letni brat Denis, ki igra klarinet in saksofon, ter uživa v adrenalinskih športih, kot je recimo motokros. Potem imamo 21-letnega Miho, ki igra kitaro in trobento, prihaja iz glasbene družine in tudi on želi prevzeti domačo kmetijo. Ter 27-letni Miha, ki igra bariton in bas kitaro, nekoč bi rad živel na kmetiji, v leseni hiši, ki bi jo postavil sam. Res je lepo tole slišati in zagotovo bo gospod Vinko potem, ko mu bomo dali besedo, tudi malce pokomentiral to željo vseh teh članov, da ustvarjajo in kmetujejo naprej. Zdaj pa si pogledamo, kako so se odrezali na snemanju videospota. Mi smo ansambel Murni, glasujte za nas! Mur, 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 murenčki, mur, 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 murenčki, mur, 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 murenčki, murenčki smo mi! Ja, takole, ansambel Murni že na našem odru, o sebi pa so povedali. Naši vzorniki so šentjurski muzikantje, zato se ansambel zavzema za ohranjanje starejše ljudske glasbe z moškim petjem. Uspešno so nastopili na različnih festivalih in verjamem, da bodo uspešno nastopili tudi nocoj v živo na našem odru. Dame in gospodje, ansambel Murni! Dokumente rad doma pozabim, ker
Česti nocoj na našem odru, ansambel Murni. Draga žirija, kaj boste rekli? So Murni lepo godli, če izuzamemo tisto na koncu mur, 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 murenčki? Ja, seveda so lepo godli in pravzaprav zgleda, da so njihovi predniki bili zelo bogati ljudje, glede na to, kako dobro ohranjena oblačila so podedovali. Ne? Ja. To je prvo, ne? Seveda je to zasedba, ki me spominja na moje dobre prijatelje, nekoč legendarne Kernpum iz Avstrije, tudi velike prijatelje Avsenikov, ki so seveda nekoč v Avstriji v takšni zasedbi godli in seveda prodajali nešteto zlatih plošč, to je nekaj imenitnega, tudi tisto, kar recimo pravijo v Avstriji, tako imenovana house muzik, ki je pri nas mora biti še premalo cenjena. Kar pa zadeva ti s policajem, ne, da je potem ste ga napili, pa on vozil, no, temu seveda ni vse zavarjet. Namreč, oni dan je pisala v Mariborskem časniku na Črni kroniki, zlikovci so hoteli posiliti 18-letno dekle, a so jih mariborski policaji prihiteli. Hvala lepa, gospod Vinko. Nadaljujemo naprej, Vera. Kaj boste vi komentirali? Jaz moram pa tudi dodati, ne, da ta scena s policajem, ne, je pravzaprav zelo prepričljiva, ker je še naš ata rekel, prav, da ga je potegnil iz traktorja, kaj pa gre tak pijan voziti. Ja. Vsekakor, Murni, zelo lepo, da gojite to glasbo, ki so igrali že naši očetje. Vi ste zajeli res široko publiko, vse vidimo, da je tako mladini všeč, kot tudi starejšim. Igrate lepo, vaš ritm se, kot rečemo, usede in pojete seveda veliko bolj ubrano, kot ste peli tisto mur, mur, murenčki. Res ste nas prestrašili, da bomo kaj takšnega danes slišali, ampak nismo. Čestitamo. Hvala lepa, Vera. Anže, a boš kopiral? Ne, ne, mislim, ne bom kopiral, vsega ne. Prepričala me je posebej pri videospotu Spontanost. Videl se je, da ste se zabavali, ko ste snemali. Videl pa se je hkrati, da ste bili tudi, kot je že režiser sam omenil, pripravljeni glede znakov, gostilno, vse ste naredili do potankosti, ne, da se bo ja, vse ujemalo. Hkrati pa izvedba danes tudi super. Fino. Hvala lepa, strokovni žiriji, ker ste podali komentarje. Če so Murni vaši favoriti, dragi moji, pa seveda hitro glasovati za njih. Za njih glasujete tako, da vtipkate zvezdica 383 zvezdica 15 lojtra in pritisnite kliči. Preko stacionarnih telefonov vtipkate številko 090-5515 ali pošljete SMS sporočilo s ključno besedo Scout 15 na telefonsko številko 3131. Hvala lepa, z nami ansambel Murni. Takole in še zadnji nocoj na našem odru, dame in gospodje, z nami bodo ansambel Divja kri, štiričlanska dolenska zasedba. Sestavljajo pa jo 30-letna Lidija, ki v ansamblu igra bas, kitaro, klaviature in poje, ter je po poklicu vzgojiteljica predšolskih otrok. 24-letni brat, njen brat Uroš, ki je v ansamblu vokalist, in že od malih nog si je namreč želel igrati skupaj v ansamblu za sestro Lidijo. Potem imamo 20-letnega Aljaža, ki igra harmoniko in poje. Doma rad pomaga na kmetiji in uživa tudi v vinogradništvu. Ter 19-letni Blaž, ki v ansamblu igra kitaro, je strojni tehnik in rad vozi motorje. Poglejmo si, kako so se oni odrezali na snemanju videospota.
vam po žilah teče divja kri, glasujte za nas! Ime Divja kri je ansamblu dala mama Lidije in Uroša, ki pravi, da ime izžareva njihove karakterje, energijo na odru ter njihovo srčnost do narodno-zabavne glasbe. Te srčnosti bomo seveda deležni nocoj tudi mi in tudi vi, dragi gledalci, z nami na odru, v živo, z lastno pesmijo Divja kri. Čudovita punca, bilo je čudovito vse. Z neba se je smejala lunca, ko vidva sva igrala se. Je rekla, da je Angelina in jaz sem bil ni Brad Pitt. Bila je ena adeklina, bila je kar za poroči. Šla v neznano, jo svajo ponovil bi spet. Jo iščem od takrat predano, ko le bi ji prišel naslet. Takrat mi dala ni naslova, številke svoje tudi ne. Dokler se srečala ne bova, nestrpno moje bo srce. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za soze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli davo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čekala, poklical bi te lahko. Jo svajo ponovil bi spet. Jo iščem od takrat predano, ko le bi ji prišel na svet. Takrat mi dala ni naslova, številke svoje tudi ne. Dokler se srečala ne bova, nestrpno moje bo srce. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za soze moj boleči. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tavo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklical bi te lahko. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za soze moj boleči. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tavo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklical bi te lahko. Ansambel Divja kri je bil tole, naš nocojšnji zadnji ansambel, ki se poteguje za glavno nagrado šova Glasbeni skaut. Gospod Vinko, a vi ste vedno dobili številko, kadar ste jo želeli? Ja, žal so mi ženske vsilevali te številke. Ne? Ja, to je... Sem si predstavljala, ja, da boste povedali kaj takšnega. Ja. Ja. Ampak nekaj moram povedati seveda takoj. Ansambl Divja kri, ne, če bi recimo Angelina Jolie in Brad Pitt slišala tole skladbo, bi verjetno ostala skupaj. Ja. Hvala lepa, gospod Vinko. Mislim, da je to odličen komentar in predvsem odlična pohvala za njih. Gospa Vera. Ja, ansambl Divja kri, men imate zelo prijeten zven, skupen zven. Lidija, ti si itak sonček, ne, to se ve, to se takoj vidi, po tebi si tudi ansambl najbolj zapomnemo, se mi zdi. Posebej sem pa vesela, da si ti danes tukaj, Uroš, ker me resno skrbelo, ko si minglal na tistem deblu tam, da boš čofnil vodo in te danes ne bo. Me pa tudi veseli, da si zelo napredoval s svojim odrskim nastopom in samo takole.
Hvala lepa. In še Anže, tvoj komentar. Tudi jaz sem si najbolj zapomnil, pa si istko. A, si si, ne? Ja, ja. V glavnem, bom spet povzel verine besede, ampak zelo dobro. Ubrano petje, ubrano igranje, tako kot je treba. Dobro ste se pripravili, super. Hvala lepa, strokovni žiriji, dragi gledalci. Če ste tudi vi enotnega mnenja, potem seveda glasujte za ansambel Divja kri. Glasujete tako, da vtipkate zvezdica 383 zvezdica 16 lojtra in pritisnite kliči. Preko stacionarnega telefona vtipkate številko 090-55516 ali pošljete SMS sporočilo z besedo Scout 16 na telefonsko številko 3131. Hvala lepa našemu zadnjemu ansamblu Divja kri. Hvala lepa. Tako, za nami je vseh 7 nastopov, vseh 7 ansamblov, ki se potegujejo nocoj za čudovito nagrado. In sicer zmagovalec šova Glasbeni scout bo pri založbi Zlati zvoki izdal svoj samostojni album. Produkcijska ekipa televizije Golica mu bo posnela kar 6 vrhunskih videospotov in mu seveda nudila vso medijsko podporo, ki jo potrebuje ansambel za izstrel med zvezde slovenske narodnosti. Zabavne glasbe. Seveda pa vaš glas ne bo zaman, na koncu oddaje oziroma po koncu oddaje bomo izžrebali nekoga izmed vas, dragi gledalci, ki bo prejel čisto pravo gotar harmoniko. Zato nikar ne odlašajte, hitro telefone v roke in glasovati za svojega favorita. Zdaj pa mislim, da smo si vsi skupaj zaslužili kratek predah oziroma sprehod med prodajne police. Našo tri bije za vse vas melodije, naj vas božajo vaš čas. Našo tri le za vas živi, da živeli lepše bi prav vsi. Nekdaj že s tabo se da lepši zdi, na smeh tvoj čarobno migara zvedi. Od nekdaj že ti mi pominiš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Ostaniva, zavidno tu predaga moja ti. Poišiva, kotiče skrit, kjer bova srečo sanjala. Zabil bom, nekor se tisto, kar hudo bilo je kdaj. Le tebe ne, domači lepi kraj. Na smeh ne gre nikoli iz mode, ne bila ne, gorja in ne škode. Za smehom na obrazu boš mogoče moj postal. Na smeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrebenim. Če me rada imaš, pristaku se mi predaš. Tvoj dotik si želim, daj lahko ga dobim. Pri srci si božala mi davno že. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cipra.
dobre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za soze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli davo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čekala, poklical bi te lahko. Tako, dragi gledalci, cenjene gledalke doma pred televizijskimi ekrani, smo že nazaj. In naj vas spomnim, da imate le še 15 minut časa, da oddate glas za svojega favorita. Po 15 minutah bo namreč jasno, kdo so polfinalisti šova Glasbeni scout. Potem bo strokovna žirija enega izmed njih izločila, odprli bomo novo telefonsko glasovanje in vi boste tisti, ki boste na koncu določili in odločili, kdo si zasluži naziv zmagovalec šova Glasbeni scout. In medtem, ko vi pridno glasujete, vas bodo na našem odru zabavali naši glasbeni gostje. Kot prvi popularni in prekaljeni mački na slovenski narodno-zabavni sceni, dame in gospodje, tukaj so ansambel Slovenski zvok. Le kam so šle vse drobne nežnosti, kam je izginil tisti žar z oči, ki za me
smo, mi smo nazaj v Green Roomu, Mihi. Veš kaj je problem, ne, zdaj punce sedim, pa se no mam po sebi, kaj bo žena rekla moja, nekaj sra. Dej, malo se omaknem se, malo bo stran, da boste zavila, nismo nič imela, omaknem se stran. Tako ja, Razponovci, Sandi moj, ne. Mene zanima, je punca od Sandija danes tu? Je punca od Sandija danes tu, ne se javi? E ne ploskat, povejte, če je. Kje? Dej, kje si? Je, Sandi, lej, v video spotu si se poročil z njo. V živo se še pa vedno nisi. Kaj hudiča, Sandi moj, čakaš ti? Prstan glih gravirajo. Ti dam je svoj prstan, Sandi, lej, zelo jo lahko zaprosiš. Evo, Sandi, zelo jo lahko zaprosiš, izvoli. Jaz bom iz zlatega kupil, ne železnega. Zvezdnik, zvezdnik. Bravo, Sandi, bravo. Trio trip, ne. Prej sem na odru čuje rekla Rebeka, da igrate včas tudi na ločitvah, ne. Točno to se je meni zgodilo, ne. Jaz tebe povabim na poroko svojo, ti prije s tem dekoltejom, zdaj mi moš pa še na ločitvi igrati, ne. Jaha, povej mi, a se to zgodi kdaj tak, recimo, da grete kam igrati, pa ti, ko si lepa punca, da je pa kdo jezen, recimo, ko vas povabi, bilo pa kdo jezen, kjer kakaj žena, ljubosumna ali kaj taga. Ni se še zgodil, ponovato sam veseli, ko pridemo. Tako da ja, ne bi rekla, da rahljamo zakone. Dobro, zaenkrat če ne. Okej. Okay. Ja, dame in gospodje, zdaj pa jaz na oder vabim skupino Skater in pa plesno šolo našega Sebastiana Sugar Dolls. Oder je vaš. Doktorat, naši društvini narod.
doktori za žur. Našo tri bije za vse vas melodije, naj vas božajo veš čas. Našo tri le za vas živi, da živeli lepše bi prav vsi. Nekdaj že s tabo se da lepši sti, na smeh tvoj čarobno mi ga razvedi. Od nekdaj že ti mi pominiš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Ostaniva za vino tu predaga moja ti. Poiščiva, kotiče skrit, kjer bova srečo sanjala. Pozabil bom, nekor se tisto, kar hudo bilo je kdaj. Le tebe ne, domači lepi kraj. Na smeh ne gre nikoli iz mode, ne bila ne, gorja in ne škode. Za smehom na obrazu boš mogoče moj postal. Na smeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrebenim. Če me rada imaš, pristaku se mi predaš. Tvoj dotik si želim, kdaj lahko ga dobim. Pri srci si božala mi davno že. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za soze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli davo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čekala, poklical bi te lahko. Ja, mi smo nazaj v Green Roomu in tule zadi, Ana, sorry, ko ti kažem hrbet, znam nekaj drugače, veš. Ja, tule z mano upanje, fantje, moji dragi, vi v tem vašem videospotu govorite o tej veliki ljubezni, ne, eni in edini od malih nog naprej. Ako pa zgleda ste vi zelo na gaivi, ne, koliko punci danes menijo ti? Tok kot strun. Kaj pa ti, imaš vse številke od Sebastijanove plesne šole? Ja, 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 če ne pa še dobim. Navihani fantje, bravo. Navihani fantje. Mi tri do polnoči. O, živjo. V spotu, ne, te vaše slavne kopalke, ne. Kaj bo zdaj, s playboyem, bo playboyem padel naslednji? Ne, ne bo. Hvala lepa, to je bil glasbeni scout. Joj, ne, zakaj ne, ne bodo šli naprej, samo do kopalk, to je to. Ja, itek. Vse smo na morju tudi v kopalkah, kaj pa je to kaj takega. Zakaj pa niste danes v kopalkah? Ja, ko nimaš dosti, da smo obleni sam takrat, vse lahko si večkrat pregledaš tisti videospot. Ok, metri do polnoči, hvala lepa. Mi pa gremo naprej, ne vse vredo, vredo je bilo. Metri, vse tri do polnoči, bote, vse tri do polnoči. Na odru pozdravljam skupino Donačka, en velik aplavz. Thank you.
verjemi se včasih, ko pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom sijala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospneva, na luno od tam skočiva. Skupaj mi dva se v zvezde ozreva, za naju od tu ni meja, na vrhu sveta. Aj, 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 aj. Konca sveta nikoli ne bo, vsaj do takrat pa ljubila te bom. Vsak tvoj pogled mi hrani srce, verjemi se včasih, ko pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom sijala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospneva, na luno od tam skočiva. Na luno od tam skočiva. Skupaj mi dva se v zvezde ozreva, za naju od tu ni meja, na vrhu sveta. Aj, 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 aj. Ja, vzdušje, vzdušje, če dali boče, dajmo še malo ploskat. Dajmo še malo ploskat. Oh! Viš, to mi je všeč, to mi je všeč. Lunca, Ana, moja draga, veš, kako sem jaz zdaj razmišljal, ne? Če slučajno te tvoje pebi zgubijo, ne? Če se to slučajno zgodi, ne? Bojš, da ti si narežiš backup, rezervo in ti priješ v moj ansambl, pa se mi je imenovala Iztok in Ana nista nikoli zaspana. Kam raje, še bi to šlo? Jaz moram priznati, da si zelo domiseln, zelo domiseln. Ampak oprosti, moji fantje so tako super, da ne bo šlo. Pa bet nazaj njim, no. Bet nazaj njim, Ana. Ja, Murni! Zdaj pa takle, ne. Ta vaš video spot o tem policaju, ko vas ustavi, pa grete pa z njim pit, ne. Jaz to probam doma, policaj me ustavi, furam hit, ga pa vam na pijačo končamo v resto, ne. Daj mi povej, kak je vam ratal, pa to čist drugačno, da ste skupaj ga pil. Ja, tudi včas so bili drug cajti, ne? Da je bilo malo drugače, kot pa danes. Se pravi, danes to misliš, da ne bi šlo tudi vam, ne skos? Razen, če imaš dobre veze. Dober je. Ti boš še daleč prišel, veš? Ja, ti boš še daleč prišel. Ja, dame in gospodje, jaz moram vzeti listek, ker sem pozabil, kdo je na odru vseh teh punc in lepih fantov in vsega. Ja, seveda, veseli Dolenci so na odru. En velik aplavz, velik aplavz. Kot da so filmu bom s tabo igral, ti boš letela, jaz se bom režal. V morje te bom porinil zato, ker v mokri majici zgledaš lepo. Potunkal te bom, da se razjeziš, ker ko si jezna, se lepa mi zdiš. Ko golo vodi boš, te bom dobil in iz ljubezni kopalke ti skril. Pazi se na morju, tam se bova igrala, jaz bom morski pes, ti ribica boš mala. Pazi se na morju, tam ti bom pokazal, da si te želim na čisto svoj način. La, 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 la. Bom plesal na rok,
in malo ruma nalil ti bom sok. Ko se ti bo že vrtelo močno, peljal te spat mojo bom posteljo. Po plaži kričal bom tvoje ime, na tebe zlil vedro morske vode. Zakopal celo te bom v pisek slan, oddaleč mahal ti ves nasmejan. Pazi se na morju, tam se bova igrala, jaz bom morski pes, ti ribica boš mala. Pazi se na morju, tam ti bom pokazal, da si te želim na čisto svoj način. La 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 la. Na čisto svoj način. Našo tri bije za vse vas melodije, naj vas božajo ves čas. Naš otrin le za vas živi, da živeli lepše bi prav si. Od nekdaj že s tabo se da lepši zdi, na smeh tvoj čarobno mi ga razvedi. Od nekdaj že ti pominiš vse, le s tabo življenje za me najlepše je. Ostaniva zavidno tu, predraga moja tiklica, poiščiva kotiče skrit, kjer bova srečo sanjala. Pozabil bom nekor se tisto, kar hudo bilo je kdaj, le tebe ne, domači lepi kraj. Na smeh ne gre nikoli iz mode, ne bila ne, gorja in ne škode. Za smehom na obrazu boš mogoče moj postav. Na smeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara. Če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrebenim. Če me rada imaš, pristaku se mi predaš. Tvoj dotik si želim, kdaj lahko ga dobim. Pri srci si božala mi davno že. Ja, Vinko, ko bo ti tukaj? Kaj si prišel, fotogram moj? Ti damo fotogram, lahko. Se ne znaš podpisati, ne laži. Veš kaj, sploh ne vem, kaj je tu, kaj se dogaja? Bomo mogli enega vprašati, ga res tudi ne vem, nekje sem, nekdo sem, ne. Vi, publika, vedite, kje smo mi, kaj smo mi, kdo smo mi, kaj smo, kaj? No, povejte na glas. Ja. Na glas. Kaj je to zdaj navdaja? Ne, nima pojma. Ja, še malo močneje, no, da slišimo.
Bravo, seveda. Vinko, tamle prej si se hvalil ti, da boš šel snemati video spot, ne, s puncami. Le, jaz sem da tebe razmišljal, sem rekel, lej, jaz imam za tebe dva paketa Viagre, Vinko moj, ni nobenega problema, le, jaz ti to podaj dam. Vem, ja, to je, ampak zopet si se vzal nekaj zatajil, ne, ker dobro veš, da sem ti tri pakete kupil jaz. Ja. Ja, vse moraš izdat, ne. Ja. Vinko, dej, jaz grem stran od tebe, ker ti preveč poveš in preveč veš, ne. Ne, ampak poglej, kak ključno punco imamo tu zadaj. Ja, sej, zdaj bom je šel v gnejma, jaz bom zdaj šel malo gnejne. To je recimo neke vrste, ja? Bi rekel, Marilyn Monroe. Ja. Ne? Žal mi je mala, da nisi mi dala, žal ja. Mi je mala, da bil sem budala. Ja, dej mi, čuli, všeci ti meni tako, veš, ta pesem, pa vzgojili za prečovskih otrok. Bi mi ba lahko, ne vem, da rata nekaj med nama, no. Joj, mislim, da ne bilo pametno. Zakaj ne? Ja, jaz se bom kar svojih treh držala. Ja. Veš kaj, ampak lahko pa v dvorani nekje poiščeš Angelino Jolie iz našega videospota, pa ponoviš to vse, ne, in mogoče pa kaj rata. Žal mi je mala, da bil sem budala. Torej, a veš kaj? Kaj? Ne, malo sem razočaran istok. Jaz mislim, da si ti pravi Don Juan. Čisto vse so ti dali korpco. Imam jaz številko že iz generalke ven, ne skrbiti. Hvala, da si me sem povabil, da lahko pridem do hrane. Izvoli je in pi. Ja, mi pa, hvala lepa, mi pa na tem mestu na odru pozdravljamo še eno legendo, dame in gospodje. Pel vam bo en in edini Alfi Nipič. Ajde, Alfi, zapoj! Srečen, spet sem vesel, v svet bi objel, da z muzikanti spet vam igram. Slišim tam za menoj, hej, Alfi, zapoj, prijatelji bom in to takoj. Naj s harmoniko spet, trobento, klarnet, odpre kitara in kontrabas. Saj veste, da ta pravi je ton, če vreže bariton. Če prepeval bom vso noč, bo spet očel domov pojoč. Ostal bom muzikant in noša moj bo gvant. Ko se bom glasbi ves razdal, ne omišal. Se bom glas bi ves razdal, ne omišal. Če prepeval bom vso noč, bo spet očel domov pojoč. Ostal bom muzikant in noša moj bo gvant. Ko se bom glas bi ves razdal, ne omišal.
sluša moj bogvant. Pa če prepeval bom vso noč, bo spet odšel domov pojoč. Ostal bom muzikant in noša moj bogvant. Ko se bom glas bi ves nastal, ne bom mi šal. Dame in gospodje, doma pred televizijskimi ekrani in seveda tudi vi, vsi tukaj v studiju, zaključujemo z glasovanjem. Glasovanja je konec. Kar je, pač je. Kar ste izbrali, ste izbrali. Trije polfinalisti bodo zelo kmalu jasni, ampak med tem, ko poteka obdelava podatkov, pa še čisto kratki sprehod med prodajne police. Dobrodošli nazaj, drage dame in gospodje, v finalni oddaji šova Glasbeni skaut. Vseh 7 ansamblov se mi je pridružilo na našem odru, kajti prav kmalu bomo izvedeli, kateri so 3 polfinalisti, ki se bodo potegovali za čudovito nagrado. Napetost narašča. Ste kaj živčni? Ne bodo priznali. Dame in gospodje, v borbi za nagrado Glasbenega skauta ostajajo ansambli. Vi, dragi gledalci, ste odločali in vi ste odločili. Prvi polfinalist šova Glasbeni skaut je ansambel Upanje. Nadaljujemo naprej. Drugi polfinalist šova Glasbeni skaut je... Samo še 2 prosti mesti imamo. Dame in gospodje, ansambel Murni! In še zadnje mesto bo zasedel ansambel. Tretji polfinalist šova Glasbeni skaut je... Dame in gospodje... Ansambel Metri do polnoči! Čestitke vsem polfinalistom! Najlepša hvala za sodelovanje v glasbenem šovu, seveda tudi vsem ostalim ansamblom. Hvala lepa, vse dobro na vaši poti. Čestitke še enkrat polfinalistom. Verjamem, da bomo v vseh ostalih ansamblih še veliko slišali, torej še enkrat vse dobro na vaši ustvarjalni poti. Draga žirija, nič niste kaj posebej nasmejani, kajti čaka vas trenutno najtežja naloga in moram priznati, da vam popolnoma nič ne zavidam. Prvo vas prosim, da malce pokomentirate nastope vseh 3 polfinalistov. Prej ste jih seveda samo hvalili, ampak mislim, da je čas, da pokažete svojo strokovnost in pa med drugim tudi svojo strogost in morda poveste tudi kakšen minus vsakega od njih. Gospod Vinko, a boste vi prvi začeli? Gospod Anže je ves čas nervozno. Tokrat imajo mladi prednost, ne? Ja, ja. Anže, potem pa prosim. Hvala, tukaj je bil zmeram prvi, zdaj pa je treba ne samo superlative, je pa mene malo potunko. V redu, bom začel. Ja. Dogovorimo se, Anže, da samo pluse in minuse. Prav. Tako.
Jaz bom čist preprost povedal, kratko, torej pri upanju bom začel. Fanti, tako kot sem vam že danes povedal, uigranost je super, izvedba je bila tako, kot je treba, na mestu. Energijo imate in mislim, da je to že tak začetek, da bo to čez leta in kilometrine super zadeva. To je bil plus. To je bil plus. Minus, ne vem, zdaj, jaz sem se bolj osredotočil na, mi smo se kar malo razdelili vsak po svoje, kaj bo pokomentiral, tako da jaz sem šel na izvedbo. Žal ga danes nisem najdel. Tega minusa žal nisem pri izvedbi. Nas veseli. Oziroma, dobro, da nisem najdel. No. Lahko pokomentiraš naprej, ansambel Metri do polnoči. Nasmeh je dal skladbi zagotovo eno vrednost. Je pa tudi zagotovo začetek oziroma uigranost ni vse v tem nasmehu. Ne? Tako da se mi zdi, da energija je, zagotovo bo pa kilometrina še naredila vse potrebno, kar je za tak dober sound. Hvala lepa in še ansambel Murni. Preprosti prišli, preprosto odigrali, preprosto naredili. Mene ste svojo energijo zagotovo prepričali in ste tak ljudski, iskren ansambl. Hvala lepa, Anže. Gospa Vera, prosim, če lahko tudi vi čisto na kratko podate svoje mnenje. No, jaz sem zadolžena, da pokomentiram vaše videospote. Murni, vaš videospot me je nasmejal, od srca nasmejal. Če bi že hotla najti eno slabost, recimo bi vam mogoče v prihodnje predlagala, da vaša zgodba ne teče točno po besedilu, ampak da mogoče malo krenete naokrog. Sicer pa super, ne? Dekleta, vaš videospot pokaže vašo energijo, vaš nasmeh pokaže, da imate zelo veliko svojih, ki vas podpirajo, kar je zelo lepo. Mogoče sem sam pogrešala, da bi malo večkrat videla vaš nasmeh. Mogoče je bilo veliko vsega, ne? Ampak krasno. Upanje, vaš videospot me je pa tukaj gano, da sem potočila solze, res. In to je vse, kar imam tu zapovedati. Se trudim najti minus, ampak ga ne najdem. Hvala lepa. In pa gospod Vinko, še vi na kratko svoje mnenje v vseh treh ansamblih. No, najprej seveda je potrebno povedati, da spremljamo vse te ansamble že več kot leto dni, kolikor traja tale akcija televizije Golica. In da smo jih spoznali na začetku, ko morebiti še niso bili tako izdelani, pa potem na polovici in vse do seveda današnjega velikega finala, ko je zagotovo ni bilo nobenega izmed teh ansamblov, ki ne bi prinesel veliko plusov v svoje igranje. Tako da to ni dvoma. Seveda moramo tudi povedati, da so vsi ansambli imeli veliko, veliko medijsko podporo. Mislim, da je ni televizije, ki bi lahko dala tem ansamblom, vsi tudi tistim, ki se niso vrstili v finale, toliko možnosti, toliko medijske podpore, toliko seveda predvajanja njihovih spotov, toliko intervjuje in vsega tega, tako da je to velik plus za tale glasbeni scout, ki bo zagotovo našel še veliko novih ansamblov tudi v prihodnje. Seveda sta... Kar nadaljujte, prosim. Ja, sicer moram reči, kot so rekli, Murni so zanimivi, ne, to so pač malo drugačni od vseh ostalih. Upanje mi je všeč, da so seveda vsi v tehle narodnih nošah, mi je pravzaprav všeč to pri ansamblu, ne, da ohranjamo to slovensko narodno nošo, da nismo kar pridemo
oblečeni kar po svoje. To je, mislim, zelo pomembno, to recimo na nemško govornem področju še kako znajo ceniti in seveda so vsi oblečeni v tiste svoje narodne noše. No, pri dekletih malce mogoče je minus tale tirolska narodna noša, čeprav ste imenitne punce in vas bom predlagal mojemu prijatelju in sicer enemu največjih menedžerjev v Avstriji, gospodu Rudiju Malijo, da bo seveda, verjamem, vas povabil in da boste lahko mogoče tudi tam začeli kaj zanimivega. Ne? Ja, za danes, če pa seveda moram povedati, pa je tako, da tisti, ki mora oditi, ne? Hvala lepa, Vinko. Ja. Ja. Zdaj pa mislim, da je čas, ja, ja, da napoveste, kdo izmed teh treh ansamblov je tisti, ki mora zapustiti glasbeni šov in kdo izmed teh treh ansamblov je tisti, ki seveda nadaljuje svojo pot v finale. Torej, glasbeni šov glasbenega skauta zapušča? Ja. Se pravim, ampak seveda to ne pomeni čisto nič. Ne? To je pač neka odločitev, nekega trenutka, kot sem rekel, pač do današnjega večera, ko so tudi me tri do polnoči imele novo skladbo, imenitno skladbo, ampak seveda gleda celoto samega začetka, so pač tiste, ki jih bomo zagotovo še veliko krat srečali, ampak na svojo v velikem finalu, na mojo veliko žalost, sicer ostanejo sami moški. Ne? Jaz bi raje videl kakšno žensko. Ampak me tri do polnoči, mi se vidimo kasneje v mojem domobilu. Hvala lepa. Torej, dame in gospodje, dobili smo dva finalista šova glasbenega skauta. To so ansambel Murni in ansambel Upanje. Čestitke finalistom. Oba finalista prosim. Oba finalista prosim, da se pripravita za zadnjo odločilno nalogo. In sicer, vsak od finalistov bo namreč zaigral svoj venček znanih narodno-zabavnih pesmi in zraven pripravil čim boljši nastop. Naj povem, da so se vsi tekmovalci pripravili za odločilno nalogo. Vsak izmed njih je naštudiral venček narodno-zabavnih pesmi, kajti do tega trenutka nismo vedeli, kdo so tisti, ki bodo nadaljevali pot v velikem finalu. Medtem, ko se finalisti pripravljajo za svoj zadnji odločilni nastop, pa predlagam, da pogledamo, kakšno je zdaj vzdušje v Green Roomu oziroma v zaodarju. Istok, verjetno se je vzdušje spremenilo. Jasen. Čak. Jaz ne vem, kaj ne. Ana, jaz sem tebi rekel, ti si moraš backup narediti, ne. Lej, te fantje so luzeri, lej, ti moraš v moj band priditi, Ana. Istok in Ana nista nikoli zaspana. To je najnovi band. Pusti te lunce, če viš, da so izpadli. Ne, moje lunce so super. Mi dva lahko se kdaj tudi zmenima, pa lahko priješ kdaj k nam ti kot gost, pa mi dva vmes kak komad med pauzo zaigrama. Ampak pač, prosti, lunca je lunca. Okej, okay, ne bo lunca, pa se jih držne. Me tri do polnoči, prite sem, no ne morem verjeti, tik pred tem ste izpadle. Ti viš, ko niste bile v kopalkah, sem vam jaz rekel. Jaz sem glasoval za njo, ne pa za več, so same enake, vse, jaz ne vem, kjera je kjera. Lej, kak je bil občutek, ko ste bile ste že not, ne? In pa so rekli, punce, kvancije, bejde domov. Ja, no vem. Ona sploh ne ve, ki je. Dejmo je naplavze, no, ona sploh ne ve, ki je, ne? Mislim, je kaj žalosti. Ni žalosti, lej. Prišle, no. To je pa res, ne se je rekel Vinko, da jete v Avstrijo, ne? Ja, vidiš to! Avstrija čaka! Ja, nič, Rebeka, zdaj pa mislim, da moreš ti našim gledalcem povedati ene pomembne stvari glede glasovanja. Neki ful zanimivo se bo zdaj zgodilo. Rebeka, beseda je tvoja. Res je, hvala Istok.
Zdaj pa ste spet na vrsti in izključno na vrsti samo vi, dragi gledalci, cenjene gledalke doma pred televizijskimi ekrani in seveda vsi ostali prisotni tukaj v studiju, vsi, ki imate ob sebi telefone. Začenjamo namreč novo glasovanje in vi ste tisti, ki boste določili, kdo bo veliki zmagovalec šova Glasbeni scout. Dame in gospodje, naj se glasovanje začne! Za ansambel Upanje boste glasovali tako, da boste vtipkali zvezdica 383, zvezdica 12, pritisnili lojtro in kliči. Preko stacionarnega telefona boste glasovali tako, da boste vtipkali 090-5512. Ali pa poslali SMS sporočilo z ključno besedo Scout 12 na telefonsko številko 3131. Za ansambel Murni boste glasovali tako, da boste vtipkali zvezdica 383, zvezdica 15, pritisnili lojtro in kliči. Preko stacionarnih telefonov 090-5515 ali preko SMS sporočil Scout 15 na številko 3131. Kot prvi se nam bodo nocoj na glasbenem odru v finalnem nastopu in zadnjem nocojšnjem nastopu predstavili ansambel Upanje z venčkom narodno-zabavnih pesmi. Za svoj venček so izbrali Ena ptička priletela, Dekle povej, Ti nisi taka, Zaljubljen in V dolini tihi. Dame in gospodje, zadnji finalni nastop ansambla Upanje nocoj na našem odru. Upanje! Ena ptička priletila, ena drobna ptičica in je prav lepo zapila, mi srci utolažila. La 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 la, la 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 la. Dekle povej, si moja še, si moja miklica. Lepo poglej in se nasmej, tako kot znaš leti. Dekle povej, si moja še, si moja miklica. Ne bo tako še dolge dni, če res me ljubiš ti. Naj bo po tvoje, naj se iskri oko, ljubisem tvoje, naj srcu skrita bo. Naj bo po tvoje, ljudi naj ne zvedo, kako v ljubizni je lepo. Prevzetna in vem, da fanta dolgo že imaš. O vsele bedro te v oči pogleda, nasmihne se in z mano pohramljaš. A še spoznal bi te takrat, ko bil sem samski in še mlad. Za tavo šel bi se povsod, do tebe bi že našel pot. Mi še ne vrne let nazaj, ostani taka, kot si zdaj. Da tele srečam časi še, pa prav mi je. Še ne vrne let
nazaj, ostani taka, kot si zdaj, da te le srečo časi še, pa prav mi je. Čez vas je plaval grd oblak, po ulici hitil korak, zdan mi pokrila sila si, ko prva kaplja padla je. Sem slišal tvoj obupan krik in zgrabil pisani dežnik, a pridem sem pod njim te skril, sedel z neba je vliv. Zaljubljen, zaljubljen mi mar ni bilo, ko se je name jezilo nebo. Zapisal poluža sem za te takrat, za te sem nobil in lad, za te sem nobil in lad. Tako se naj pa, draga publika, prosimo, da se primete čez ramene, pa vsi skupaj zapojamo eno to Slakovo Dolini tihi, ki jo prav vsi poznamo. Hvala. Dolini tihi je vasica mala, večer na hraku se želim razpava, le na okno še odprto je, na njem sloni proč, zapil, zauriskal je v tiho noč. Tole je bil, dragi gledalci, cenjene gledalke in draga publika, finalni nastop, finalni venček ansambla Upanje. Hvala lepa, ansambel Upanje. Če so vas prepričali, če menite, da si oni zaslužijo postati zmagovalci šova Glasbeni scout, potem pod nujno glasujte za njih. Glasujete tako, da vtipkate zvezdica 383, zvezdica 12, pritisnete lojtro in kliči ali iz stacionarnih telefonov 090 55 12, ali pošljete besedo Scout 12 na telefonsko številko 3131. Seveda lahko glasujete tudi za ansambel Murni. Za ansambel Murni glasujete tako, da vtipkate zvezdica 383 zvezdica 15, pritisnete lojtra in kliči ali iz stacionarnih telefonov 090 55 15 ali pa vtipkate besedo Scout 15 in pošljete na telefonsko številko 3131. Svoj drugi nastop, drugi finalni nastop bodo sedaj, v tem trenutku, opravili tudi ansambel Murni. Za svoj venček so si izbrali sledeče pesmi. Rašpla, Ta zaden direndaj, Potepuh, Kapetan Rime, Super kmet in Smeh klarineta. Dame in gospodje, njihov zadnji nocojšnji in pa zelo pomemben finalni nastop, ansambel Murni.
mi dva bratca, to celi svet že zna. Rdeče noske imava, od sanga špirita. Če bova mi dva umrla, ne bova pila več. Tam dol se bova grela, pr tisti veliki peč. Uličo nagajala, zarjetka cukala. Finalni nastop. Hvala lepa ansamblu Murni. Seveda, če so vas prepričali, potem veste, kako je treba glasovati. Za ansambl Murni glasujete zvezdica 383 zvezdica, pritisnete lojtro in kliči. Se upravičujem, zvezdica 383 zvezdica 15 lojtra in kliči, da ne bi bilo slučajno kakšne pomote. Uporabniki preko stacionarnih telefonov pritisnete 090 55 15 ali pošljete SMS sporočilo s ključno besedo Scout 15 na številko 3131. Prav je, če smo povedali prej obe številki, je prav, da povemo še sedaj. Če so vam bili ansambel Upanje bolj všeč, potem glasujte za njih. Zvezdica 383 zvezdica 12 lojtra in pritisnete kliči. Preko stacionarnih telefonov 090 55 12 ali pošljete besedo Scout 12 na telefonsko številko 3131. Tako, medtem ko vi pridno glasujete, pa vas
bosta zabavala na našem odru še dva člana naše strokovne žirije. To sta gospa Vera Šulinc in pa gospod Vinko Šimek. Pred njunimi nastopi pa seveda še kratki predah za oglase. La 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 la, la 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 la. Dekle povej, si moja še, si moja nikliza. Lepo poglej in se nasmej, tako kot znaš leti. Dekle povej, si moja še, si moja nikliza. Ne bo tako še dolge dni, če res me ljubiš ti. Naj bo po tvoje, naj se iskri oko, ljubizem tvoje, naj srcu skrita bo. Če sričaš pote Boga, ti lačen je in bo. Šlo, zdaj gre pa za res, ne? Tu upanje, tu murni, dva finalista. Dejte se tako, gre malo nazaj, vi se pa tako malo grdo pogledajte, veš, ono ti zelo, tako malo se, malo renč na njega. Ja, to, ti pa malo nazaj. Ja, viš to, bravo, ja, ja, okej. Okay. Upanje, zdaj vam dam 30 sekund, da nagovorite naše gledalce pred televizijskimi sprejemniki, da ne še zadnjič ali pa rečemo pred zadnjič glasujejo za vas, pa lahko naredite vse, kaj vam pade na pamet. Ja, najprej bi se radi vsem zahvalili za glasovanje do zdaj. Če pa smo se vam dopadli, pa če mislite, da je to za zmago, pa naj še glasujejo. Mi bomo za vsaki glas zelo hvaležni. Pa da bi povedal tako, smo povedali na koncu videospota, če smo vaše upanje, pa če verjamete v nas, glasujte za nas. Joj, bravo. Murni, tudi vam dam 30 sekund časa isto. Nagovorite publiko Golica TV, da bo glasovala za vas in da premagate upanje. Ja, najprej bi se tudi zahvalil za vse tiste, ko so glasovali do zdaj za nas. Za tiste, ko še tudi bojo, če potem ne bom več imel te prilike. Tak da, če smo bili dosti vredo, pa glasujte za nas, pa če... Ne? Jo, jo. Ja, je nekaj takega, ne? Ja. Druga so že tako vse upanje povedali. Vse je vse isto, sam da številke so pol drugačne na koncu, ne? Ja, veš da, ja, vse je vse isto, ja. Okej, okay. Zdaj pa, dame in gospodje, ena posebna najava. Na odru že stoji novinec slovenske glasbene scene in humoristične scene. Danes je prvič pred televizijskimi kamerami in na takem velikem odru. Dajmo ga nagraditi z velikim aplauzom, kaj ti ima veliko, veliko tremo. Na odru stoji Vinko Viagra Šime! Ja, lepo pozdravljeni. Se slišimo kaj? Se? Malo pa se, ne? No, to je lepo. Jaz moram reči seveda, da sem vesel, da sem lahko bil v tele scoutu. Res je, če sem tako iskren, da sem pogrešal kakšen tipični kvintet, glede na to, da sem bil vrsto let seveda skupaj z Avseniki, še več z Alpskim kvintetom, da smo rajžali po vsej Evropi. Ampak seveda v Sloveniji je frajtonarica znorela, tako tiste od 5. do 70. leta in seveda prelepe melodije izvabljajo muzikante iz frajtonarice, tudi vsi po vzoru slavnega Lojzeta
Slaka in prej, ko je zaigrala tista prelepa viža v Dolini Tihi, sem se spomnil mojega obiska v Avstraliji, ker seveda velja tale Dolini Tihi za slovensko himno. In tam, kot sem videl, da ste pri tele pesmi tako lepo ostali, tudi seveda v Avstraliji so vsi avstralski Slovenci, ko se tale pesem je izvedla, vsi so ostali in seveda bili navdušeni. Tudi sam imam seveda same lepe spomine, tudi na Lojzeta Slaka, tudi njegov jubilejni koncert sem vodil v Cankarjevem domu in tako seveda sem povezan s tole narodno zabavno glasbo. Ampak seveda zagotovo pričakujete kakšen vic z moje strani in jaz moram reči, da moja velika ljubezen je bila nekoč Lepa Brena. Jo poznate nekoliko zrelejši, ne? Bo? Lepa Brena, tista spet... Ja. Tu je imela noge gor, ne? Tu je imela popek. In jaz sem jo gledal v Hali Tivoli, tam je bil seveda višji oder, prvo stojišče doli Jakec, ona je prišla v tistem super mini krilo gor, ne? In torej moram reči, da sem samo gledal, seveda dioptrija se mi je povečala, ne? Ko je začela prepevati se svoje cilije, sitnije, ko sem njo slišal, sem dal celi Avsenikov repertoar na pamet, ja. Ona cilije, sitnije, jaz takoj sem rekel, na Breno bi očel, orodje zraven vzel. Ona zopet cilije, sitnije, širi tiste noge, jaz si gledam med noge, sem rekel, moj rodni dom, moj rodni kraj, kako si te želim, ja. Ona zopet cilije, sitnije, ja. Se rekel, Floki moj, ohlačak dela, hov, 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 če ne boš pridem, pojedeš ti takoj domov. Ona zopet cilje, sitnje, gre proti meni, jaz proti nej. Se rekel, Lepa Brena je moja, 100%. Se rekel, rosno mladi smo mi onaki. Pepa je prišla žena v zadnje, me vdarila po ramenu, je rekla, bili nekoč, pa smo šli domov. Ampak, moram vam seveda povedati, če... Je pa nekaj, da je medicina v teh letih strahovito napredovala. Tu smo slišali krasne pevce danes, tukaj na tem našem skautu. Je pa res, da je medicina toliko napredovala, že ko usta odpreš, takoj vejo, za kakšno bolezen gre. Recimo, poznate Vlada Kreslina. Vlado Kreslin, ko pride gor, ne, s tistim klobukom, na široko se postavi za tisto svojem... Zavoljo koga, roža cveti, zavoljo koga sem ja. Ja. To je baje tipičen primer pevca, ki ima probleme s trdim blatom. Ja. Dobro, ampak sedaj bi vam rad eno pesmico zapel, ki je seveda malce drugačna od vseh teh prelepih viš, ki smo jo danes tukaj slišali. Eno pesmico nekod seveda že pokojnega, žal, Jožeta Privška, zagotovo imenitnega kompozitorja. Bilo je to zdavno nazaj in seveda v eni iz metalizijskih oddaj sem zapel pesem o tem, kako se mož za vse primere. Poslušajmo. Gospi, dobar dan. Zdravo, punce, poglejte. Pred vami je mož, ki vas dobro pozna. Pojdite z menom, ne jutri takoj, dokler se v fotelju vaš mož ne prebudi. Nikoli ne pobegnem, sem Superman, James Bond. Moški sem za vse primere, neroda, falot. Pod slon sem nezen in eleganten in v šarmanten, ko vam bolijem juho. Naročje vzamem, se brez izjeme in ženam rešim vse probleme. Vedno sem prvi, nežno potrkam, na to s pištolo predstrašim vam soproga. Brzina punca, že mož prihaja. Jaz moški sem, ki rad nagaja, vse želje vam izpolnil bom.
spet čakal na ukaz. Študiram vitke linije in imam, oha, sivih las. Zato vas peljem v najboljšem avtu in garantiram vam rekord večera. Vprašajte tiste, ki me poznajo. Lepo počasi, pridite k meni, jaz sem osvajal že z mehkimi koleni. Dekleta dame, pa tudi mame, doma vso nežnost sem dal še ženi. Če bi ljubili se radi z mano, bom posesal vam, zakuril, kupil hrano. Očistil čevlje, pomil posodo, se je včasih rad se grem nerodo. Malo tu, malo tam in tako iz dneva v dan. Vse ženske sanjajo noči, ko bil sem njihov bog. In pišejo mi kartice, še pridite, gospod. Zato zdaj žene, nikar brez glave, le v mojem stelbjemo čisto prave. Vse vas ljubim, tu ni izjeme, lepo vas prosim, nikar za mere, se jaz sem moški, za vse primere. La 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 la, la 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 la. Dekle, povej, si moja še, si moja nikliza. Lepo poglej in se nasmej, tako kot znaš leti. Dekle, povej, si moja še, si moja nikliza. Ne bo tako še dolge dni, če res me ljubiš ti. Naj bo po tvoje, naj se iskri oko, ljubi sem tvoje, naj srcu skrita bo. Če sričaš pote puga, ki lače nje in bo, ne glej ga kot lenuta, odreži kruta kos. Mislim, da v zadnjem Green Roomu nocoj, Murni, dejte nekaj grd ga zdaj tetim upanjem povedi, nekaj grd ga jim povedi, da se malo skregamo, nekaj grd ga jim povedi, nekaj grd ga. Če zmagajo, dajo za rundo. Vrnite v darc, nekaj grd ga mu povedi nazaj. Če zmagajo, dajo za dve rundi. Dajmo odgovor. Če zmagajo, dajo za tri runde. Raj ti ne dam besede, ker to pa postaje zdaj zelo umazano. Ne? Raj ne dam besede. Ne? Lej, razmišljal sem, zdaj, ko bo šli slavom postal, če slučajno zmagate en selfie, moramo narediti midva, veš? Ker pa, ko bo znan, ne boš hotel se slikati več z mano. Ne? Ja, dajma narediti, ne smej se lepo, si že zvezdniški, vidiš? Ja, kaj lajkovo na Facebooku, če zmagate, če ne pa ne toliko, veš? Ja, okej, okay. Murni, ta mur. Ko gre pa je vsem na živce, ne? Meni pa cool. Dejte še to enkrat narediti, pa če bodo zaradi tega zgubili, le, bodo pa zgubili, kaj pol, hajde, ne? Ko da bi še enkrat tako na posnetku. Ja, to ko gre vsem na živce, demo. No, daj, gremo. Ja. Hajde, 3, 4, zdaj. Murenčki smo mi. Evo ga, to je bilo čisto, 4 glas je razglašeno. Super, okej. Okay. Takole, jaz vsem želim zdaj srečo, ne? To je bil zadnji Green Room, upam, da ste ready. Sam še malo manjka do
končne odločitve. Zdaj pa jaz na odru pozdravljam eno in edino, prekrasno, prečudovito, Vero Šolinc. In če bi bil mičken mlajši, bi jo povabil na zmenek. Kjer je harmonika pri hiši, kjer skoraj vsak večer se pesem sliši, tam je doma družinska sreča, tam smo ljudje veselega srca. Tam, kjer sem jaz doma slabe volje ni, če kaj narobe gre, vse se uredi. Vidno pogledati znamo boljšo stran, za dežje prišel bo spet sončen dan. Če bi zakuhal rad, kdo pri naš peti, zan se ne zmenimo, pa je kmalo mi. Ko pa se oglasi dobri stari mir, na obrazih zažari spet nasmeh. Lahko se ti v življenju še malo.
Črni hlač skuštrani, kolobrati po tepu, dolgi hlač strgani, spadaj po služepi su. Niš ne bi, da je dan, spi takrat, ko je zastan, in tako mine mu vsak dan. Drage dame, dragi gospodje, zdaj pa smo res že čisto pri koncu našega glasbenega šova. Zelo kmalu bomo izvedeli, kdo je veliki zmagovalec šova Glasbeni skaut. Torej, v tem trenutku se glasovanje končuje. Konec glasovanja. Zmagovalec je izbran in vi ste tako izbrali. Zelo kmalu vam bomo povedali, kdo je zvezda, ki bo zasijala na nebu slovenske narodno-zabavne glasbe? To vam zaupamo takoj po oglasih. Dobrodošli nazaj v zadnjem delu finala šova Glasbeni skaut. Dame in gospodje, zdaj gre za res. Kdo bo veliki zmagovalec šova Glasbeni skaut? Ali bo to ansambel Murni, ali bo to ansambel Upanje? Vi ste odločali in vi ste odločili. Kdo izmed njih bo tisti, ki bo prejel nagrado šova Glasbeni skaut? Nedvomno si nagrado zaslužita oba, ampak prejel jo bo le eden. Prosim asistenta, da mi prinese kuverto. Hvala lepa. Spoštovana žirija, prosim za vaše zadnje mnenje. Ja. O ansamblu Murni, o ansamblu Upanje. Gospod Vinko. Kaj naj povem? Karkoli vam pade na pamet. Ja, jaz bi rad izkoristil tole priložnost sedaj po tejle oddaji, ne, ki je bila precej kratka. A je, ne? Trenutno tudi vi prispevate k minutaži. Zagotovo, z veseljem. To samo zaradi mojih štirih vnukin, Kiara, a veš, Zoja, Izabel in pa Kaja, ki sedaj kar gledajo dolgo v noč svojega nonota, uživajo in se veselijo Murnov in pa Murni. Sploh so verjetno malo bolj všeč otrokom malim, ne? Upanje, to pa še ne vejo, kaj pomeni upanje, ne? Ampak vsekakor lepo je videti ta dva ansambla in gotovo sta srečna. Poglejte Murne, kako se smejijo. Lej, tako imenitno res so vsi, vsi imajo še svoje zobe. Hvala lepa, gospod Vinko. Prosim. Gospa Vera, lepo prosim vaše mnenje. Ja, nocoj smo imeli tu sedem zmagovalcev, če mene vprašate. Vseh sedem ansamblov je bilo čudovitih. To, da je takole nanesto, to je pa pravzaprav en tak foto finish in tako malenkostna bo tudi razlika med prvim in drugim, to je moje mnenje, tu tekmuje ta bolj tradicija in sodobnejši pristop. Zdaj bomo pa videli, kaj se bo gledalci odločili. Hvala lepa in Anže. Bom pa jaz res najkrajši. Zmagovalci resnično, resnično vseh sedem, za moje pojme je to sedem zvezd. Je pa res pač, da odločitev mora na koncu biti in prvoščem vsakemu ansamblu najboljše in najboljše bojo tudi dobili gledalci in poslušalci. Hvala lepa. Odločitev je bila seveda težka in odločili ste se vi, dragi gledalci. Kdo bo veliki zmagovalec? Prve sezone šova Glasbeni skaut. S tem, ko sem rekla prva sezona, napovedujem,
da se bo nova sezona, druga sezona šova Glasbeni scout začela zelo kmalu. Zato apeliram na vse vas, dragi, še neuveljavljeni ansambli, ki ste doma pred televizijskimi ekrani in bi morda v tem trenutku želeli stati tukaj na našem odru, da se prijavite. Pošljite fotografijo in pesem na mail naslov scout@golica.si. In zna se zgoditi, da vas zelo kmalu tudi pokličemo. Smo pripravljeni? Mislim, da smo več kot pripravljeni. Drage dame in gospodje, veliki zmagovalec šova Glasbeni scout je... Čestitke zmagovalcu, iskrene čestitke tudi ansamblu Upanje in pa seveda vsem vam, dragi ansambli, ki ste sodelovali v šovu Glasbeni scout. Vabim na odr, da se mi pridruži Ljubica Špurelj Jazbinšek, ki v rokah nosi koverto s pogodbo za nagrado televizije Golica, ki prinaša snemanje 6 videospotov s produkcijsko ekipo TV Golica. In pa seveda celotno medijsko podporo zmagovalcev šova Glasbeni scout. Na odr vabim tudi Jurko Fischer, vodjo projektov pri založbi Zlati zvoki, ki v rokah nosi koverto s pogodbo za nagrado založbe Zlati zvoki, ki bo zmagovalcu šova izdala samostojni album. Na odr vabim tudi vse vas, dragi žirantje, da se mi pridružite in da čestitate zmagovalcu. Na odr vabim tudi tebe, Istok, da se mi pridružiš in seveda tudi ti čestitaš velikim zmagovalcem šova Glasbeni scout. Dragi moji, še enkrat hvala, ker ste bili nocoj z nami. Po končani oddaji, tako kot smo vam obljubili, bomo nagradili tudi nekoga izmed vas, ki ste glasovali za svojega favorita. Dobil bo čisto pravo gotar harmoniko. Ki jo seveda lahko pogleda, kdo je dobil na spletni strani. Scout.si seveda in tam zve vse. Mur, mur, murenčki, mur, hvala mur, lepa, murenčki, dragi moji, mur, mur, murenčki. Živela sem v vaši družbi in če ne prej, se vidimo v drugi sezoni Glasbenega scouta. Imejte se radi, srečno!